Jaz in Lojterca sva ponovno na domačih poteh naših dobaviteljev in njihovih butičnih produktov za Lojterce domačih. Dost bom obiskala našega drugega dobavitla, ampak sva se nekje na poti zgubila. Marva biti nek blizu. Jaz ga že voham. Živjo, prva spa diši. Seveda diši, saj stojiš sredi nasada prave sivke. Dobrodošli na posestu Blue Hill, kjer od leta 2015 na naravno način gojimo pravo sivko, iz katere izdelujemo izdelke za nego kože. Pa vi to vse sami predelujete? Seveda, naša prava sivka je ekološko certificirana, kar pomeni, da sivko predelujemo naravi in živalim prijazno. Na koncu pa, ko sivka cveti, jo požanjemo kar srpi. Srp, to pa je predanost. Kaj pa pol cvetove date direkt temle noter? Tako je, sveže požeto cvetje damo v destilator, kjer s parno destilacijo pridobimo eterično olje in hidrolat najviše kakovosti. Ravno biohidrolat prave sivke bo od zdaj naprej na voljo tudi v Lidlovi Lojterci domačih, kar pomeni, da bo lahko široka skupina Slovencev spoznala ta čudovit izdelek. Hidrolat, to je nek razpršilo, kaj? Tako je. V bistvu je hidrolat vodni del parne destilacije, ki jo upravimo s cvetjem. Činkuje pa za najrazličnejše stvari. Čisti kožo, jo pomirja, pomlajuje in hidrira. Torej, če bi se enkrat odločil mogoče, da bi se obril, bi bila to zelo dobra zadeva za tebe, zato ker bi ti kožo negovalo, pomirilo in očistilo. Super predlog, hvala za idejo, ampak to se nam tako malo naredilo. Lahko vzemem, če bodo tega prišli, ker je dvodno, ampak se tudi drugače lahko malo prišprisam. Ja, hvala. Ni za kaj. Vi pa dejte prečekirati našo novo ponudbo Lojterca domače, ker smo jo obogatili za res odličnimi butičnimi izdelki, kot je tale biohidrolat prave sivke. Gotovo se najde za vsaj ga nekaj. Le to. Da bo i čebele na mene letile. Čebela Maja. Podaj se na pot domačih okusov in poišči svoj najljubši izdelek v novi ponudbi Lojterca domačih.